jutro, budilkari in seveda tudi vam, drage poslušalke in poslušalci. Zdaj je seveda že jasno, da je Matjaža Keka na selektorskem stolčku nasledil naš dobri domžalski znanec Slaviša Stojanović. In takoj po objavi te novice so se po najrazličnejših forumih, družabnih omrežjih in zašankih začele debate, ali je ta menjava upravičena, prava in če bo dala tudi kakšne rezultate. Ker vemo, da je pri športu pomembna tudi kemija med trenerjem in igralci in ker smo že videli, da tako naši reprezentanti kot Slaviša radi zapojo, smo se tokrat odločili, da preverimo, kaj o prepevanju novega selektorja menijo najbolj kompetentni ocenjevalci. Zato sem se podal na RTV Slovenija do komisije Misija Eurovizija. Zdaj smo pa že v studiu 1 in najprej preverimo, ali je tudi publika za to, da preverimo še petje novo ustoličenega selektorja. Dobro ti gre. Zdaj ne rabim več ostalih stvari, sa še svoje sanje in človeka kot si ti. No mislim, da sem videl že ogromno lepih slik, ampak bolno sem vase, nekaj trest mi je kosti. Zdaj počivam na otoku in si zidam gradove, v njih srečo lovim. Pri teli pesmi Sidarte je Slaviši pomagala Alenka Gotar. Zdaj pa vas vprašam, draga komisija, kaj menite o temle? Jaz vidim tle, da pač na enem žuru ste bili čist zadeti in ste nastopila in so vsi plodah. Pretiravam seveda, ugibam in ste tako dobro bila in so vsi tako ploska. Je bilo tako dobro, ko je vsi zadovoljni po ramah so vajte pravi. Pismo je videl, da bi mogli jeti na vizijo. In sta pa za malo vrjela, kaj? Nimaš ritma, Krema te je izdala. Do Eurosonga je 8 mesecev, ne 8 let. Nisem niti vedela, kjer komat je na začetku, tako je vse šlo po svoje. Mislim, da bi se jaz prej kitajsko naučil govoriti kot pa ti dobro pet. Živčen si, ampak tudi zelo netočen. Niti bliz še nisi. Niste material za naprej. Za svoje veselje izvoli, ampak za to, kar mi iščemo, pa žal. Jo, ja, sodeč po teh ocenah zdaj vsi upamo, da bo z našimi nogometaši kaj bolj uglašen, kot je bil na odru. Za vas iz RTV Slovenija, vaš Ivan Kaka. Radio Hit